zdaj dva na slabem glasu sva se tule našla, ampak ni problema, pravijo, v slogi je moč, včasih je bil v slogi tudi kino. Se ti spomniš tistih časov, odvisno kjer letnik si, da je bil v slogi v Ljubljani en kino s čisto posebno anatomsko vsebino. Se spomniš ti teh časov? Spomnim se tega kina sloga in te zadev, ampak v tistih časih sem jaz bil še pridno zasidran na Primorskem. Se pa spomnim tega. Je. Dobro, se pravi, se lahko umestiva med starejše občane že? Ja. Dobro. Kdo je Kevin in zakaj ni sam doma? Kevin ni doma, zato ker ga mačke preganjajo in jih nahranim in potem zbežim, ker že tako me celo noč okupirajo in potem imam končno nekaj ur zase zdaj. Da. Torej, veliki mačkar. Ljubitelj živali, bi rekel. Tudi psov. Tudi na krožniku? Mislim, ja. Tisti, ki jih ne poznam. Dobro, odlično. Kevin, toliko časa si že na glasbeni sceni, da bi ti človek težko rekel, da si zdaj nekaj novega, ampak mora biti te je potrebno zdaj nekam umestiti. Ljudje te poznajo, pa mora biti sploh ne vedo, da si ravno ti tisti, z tistih časov. To se mi pogosto dogaja. A ja, ta komad je tvoj. Ampak mislim, to povezujem tudi s tem, da se nisem nikoli pretirano rad izpostavljal na tak nivo, da sem hodil na neke te evente, partije, pa te rumeni tiskvore. To sem tako zelo delal podnujno. In tudi zaradi tega, v bistvu sem se bolj glasbi posvečal in dejmo reči prvo obdobje moje karijere so me bolj poznali iz koncertnih odrov, ne. In jaz nisem poznal tiste, ki niso koncertirali, ki so bili samo v medijih. Ne? Je bilo ponavljati, sem vedno rekel, da sta dve različni sceni v Sloveniji. Ali koncertiraš, ali si pa v medijih. In pol, ko so leta pač naredila svoje, ne? Je tudi meni začel malo bolj to umirjen način življenja, slog življenja mi nekako bolj zapasal. Sej, ko smo prej gledali stvari, ki si jih naredil še s prejšnjima zasedbama, pa zdaj nekako se umirjaš, prej žagaj na polno, gremo, udri, zdaj pa tisto, ko se ženske ponavadi bolj najdejo zraven, malo za duščo pobožati in tako dalje. Ja, čeprav mislim, da sem tudi stajdi že tako nakazal takrat, da sem imel kar nekaj pesmi, ki so vlekle bolj na tako radijsko, že skor pop-rock produkcijo. Sem imel zmir neko ljubezen do pop glasbe, eno žilco. Dokler sem bil aktiven s koncerti, zabit na odru mi to ni bilo. Ne? Če moram stati na odru in nastopati, potem mi sede malo drugačna glasba. Če pa zdaj gledam, kaj rad poslušam, ker se tako zrelaksiram doma, pa se uležem, pa da si zarolam, je pa spet čist nekaj drugega. In zdaj sem bolj v tem obdobju. Ne? To bi bilo kaj si recimo doma daš? Bolj pop glasbo recimo. Tudi kakšen indie, ne? Pa te zdaj, ampak dajmo reči bolj atmosferično, bolj umirjeno. Tako, veš, zelo rad poslušam tudi kakšno akustiko. Čisto te moderne stvari, tudi Mumford & Sons, pa veš, tudi Richard Ashcroft, recimo, ne? Take zadeve. Pa še kdaj tišina, da imaš res vsega skupaj. O, ja. Zelo. Kar pomeni, kvalitetna tišina tudi paše na všesa. Zelo, zelo mi paše tudi tišina, res je. Tako da, včasih mi ljudje tudi rečejo, ej, kako lahko, ej, ko boš delal glasbo 25 let, boš razumel, da tišina je lahko tudi krasna melodija. Podobno kot na radiju včasih. Ja. Greš v avto in izklopiš vse skupaj. Vse skupaj. Zdaj recimo se voziš na okoli na radio, šaltaš levo desno, slišiš komad, v katerem si. So to še vedno tisti fajni občutki, ki se ti fajn zdi, ali recimo kaj ponose na to, kar slišiš, iščeš morebitne napake, ki jih samo ti slišiš, ali kako je z tem? Ne, to sploh ne. Napake in to sem z leti definitivno sem se naučil, da ko je projekt končan, zapakiran, to je to, ne se sekirati, naslednje, če boš lahko naredil kaj drugač, to je zdaj to. Ampak jaz sem še ona generacija, ki smo, dajmo reči, v slengu tripali na to, da se slišimo sami sebe po radiju. Zdaj ta nova generacija pa že računajo avtorske in Sazas, pa so stari 18 let, pa že gledajo, koliko bojo dobili. Dinarčki na okolo. Ja, mi tega niti pomislili, nismo niti podrazno. Sam, da je bil komad na radiju, to je bilo glavno, pa če za burek nisi imel. Zdaj pa jasno, živimo v takem obdobju, ki vsi malo bolj tržno gledamo na to, ne? In je pa še zmer lep občutek, jako, kdo reče, o, posluš, na radiju si, a res, sam zdaj nastopi vprašanje, kateri radio pa je? Ja, seveda, ampak jaz pravim, če radio ni v luftu, da ni na oddajniku, klin zgleda potem se tako, skupaj. Tako. Ampak se da v tega krasno živeti, ne vem, imajo pri koradinih doma hišo z bazenom, butler je, pet avtov, helikopter.
Ali imaš kruh, pa mleko, pa malo doročka še zraven? Ne, jemo dobro, je? Hranimo se dobro, hrana je, nikoli ne manjka, hladilnik je zmer preveč polna, okay. Pa tudi pes je fejstrejen. Tako, bazena ni, ampak bi rekel, kaj je danes krasno živeti. Ne? Jaz pravim, da je to razmerje, ki ga postaviš med tem, koliko hočeš delati, koliko hočeš med prostega cajta in za hobi, da uživaš življenje, da ga lahko tudi kam, da zjutraj popiješ kafe v miru s prijatelji, da prebereš časopis, ali je to tist, da sam garaš noč in dan, da imaš čim več. Ne? Jaz pravim, da neko razmerje zdravo mora biti med tem, nek balans in jaz probam to postaviti. Imam dovolj za živeti, absolutno, ampak tudi dovolj cajta, da lahko še zmer tiste lepe stvari v življenju uživam. Torej, ZKP je zdrava kmečka pamet, da uravnovesiš. Dej v tem tako reči, ja. Visoko, kam, dokot? Ja, dokler bo šlo, ne? Dokler še gre, gremo gor, ne? Pa, ker se bomo začeli manjšati, tudi posledica starjena, ne bomo šli, pa bo pa verjetno nizko naslednikom. Se pravi, dokler te še gravitacija skupne vleče, bomo imela visoko. Tako, tako. Ok, prideva nazaj. Kevin, ugotavljam, da ste glasbeniki v zasebnem življenju zelo dolgočasni ljudje. Tudi z našim Rokom se pogovarjate, razumem, glih nič, razne beseda, glomazno, neke dankini, sekini, bekini in tako naprej. In to si zdaj ugotovil, da smo dolgočasni. Ko bi se vsaj o babah pogovarjali, ko bi še znal kaj povedati, ne? Recimo, kjer ima v redu rit, pa tako naprej. Ja. Ne, dankini, sankini, pojma nimam, prosim, lepo. Še le zdaj ugotovil, da glasbeniki smo dolgočasni ljudje. Pa prosim. To. Itak, glasbeniki smo uncool, totalno, to smo nerdi. Oni, ki so doma, celo srednjo šolo, namest hodit v disko žurat in gledat punce vadijo kitaro, ne? Da. Pa gre na oder, pa spet nima stika z ljudmi, ki zdaj pa na odru. Moraš biti. Celo življenje vado, da bo kakšne grupi, ki imel, ampak ne. Mi smo uncool, bolj si uncool, boljšo musko delaš. Le, ampak... Cool ljudje delajo pač musko, ki ni cool. Ja, vidiš, to pa je paradoks, ja, ne? To ti paradoks. Pa danes je prav, ne? Uncool ljudje pa delamo cool muska. Čeprav, lej, prijazen človek, sicer nisi nač prinesel 10 dekofeta, to se spodobi, ko človek pride na obisk. Bom šel iskat zdaj v dol bar. Ne, naslednjič, ko bo kaj novega, prideš naslednjič in potem, o, jaz sem pa nazaj, no, se bomo naučili. Ja. A greš na vse ali pa nič? Zdaj, jaz sem malo pogledal tudi video spot in človek dobi tako pozitivno občutek, da si šel malo čez telefonski menik, malo po glasbene kolege, pa si rekel, lej, stari, Pero, ti smo še eno slugo dolžen, lej, jaz pa delam video in tako naprej, ne? Mislim, komplimente. Ja, veš, pa je Pero tako rekel, ja, ti zdaj snemaj en komad, da boš imel čas priti neki posnet, veš, pa je tako, da se sluge grejo tako. Se vidim, ja. Roka za roko. Tako, sam, ja, v bistvu... sem želel zbrati mlajše za videospot, ne govorimo o videospotu, da ne bojo ljudje zmedeni. Se bomo slišali audiospot tudi, ja? Tako, da gre za to, da sem želel neko novo pa starejšo generacijo združiti skupaj v isti spot, torej tiste, ki so že usidrani legende, do tistih, ki so nekje vmes in do tistih, ki so čist na začetku. Kjer ga je bilo najtežje dobiti? Ali so vsi rekli, pride majde? Tamara, je to Tamara? Ja. Ali ja. Ok, v redu, super. Tino, Ben, vsi so bili ful na razpolago. Zelo so bili v easy, tako čist... sigurno, najdaljša pot je bila sigurno za Voksanoviča Marka, ki je prišel z Gorice, sam za 10 minut posnet in šel nazaj. Vsaka mu čast, sem bil čist počaščen in... Celo najboljše se je pripravil, če smem reči, boljš kot ta mlajši. Se mislil, boš rekel, da je bilo s konji največ problema. Vsem ostalim je še šlo, ampak konji ne, v kadr spraviti. Ti se da kupiti. Kakšen poseben razlog, da je vse skupaj bolj črno-belo? To odraža kakšno refleksijo ali kaj takega? Ja, glede na to, da sem se malo na te moje korenine, ki mi je zelo všeč ta atmosferična, malo kavbojska glasba, ta desert, puščavski rock in take zadeve imam zelo rad tako musko, country tudi pa... malo tako, da na dark vleče in mi ta kontekst in koncept tudi mi paša črno-bela barva. Ta malo old school James Dean movie varianta in nekje sem videl to povezavo s nekimi kavbojcev, seveda nismo mogli te pravih dobiti, tudi patetično bilo, da bi mi se neke kavbojce šli špilati. Sem pa najdel kavbojce iz glasbenega biznisa, ne, in še konje vrgu zraven in vse v črno-belo barvo dal in je to to. In je to to. Kdaj ste to snimali? Ker se mi zdi, da Lušina neki zebe, tako se premetavali v tem snimu. Niti mesec nazaj, ne, tri tedne bo tega. Je bilo kar frišno zunaj potem. To je najbolj hladni dnevi so bili. In Peter Hudnik je prišel v tisti usnjeni jakni, rockerski, in se je tak tresel, da smo mogli one
kadre dati ven, ker se prav vidi, da človek umira. Lej, kot kaže, je še velike rezerve, recimo kakšne poletna snemanje in tako naprej. Tisti, ki bi ti recimo, vse veš, Slovenci znajo tudi biti malo žleht, odpisali so se. Znajo biti malo žleht, no, se pa. Bova, malo diplomatska, jaz veliko pasem. Odgovor tvoj bi bil, nikamor ne grem in še naprej bom migal in to še bolj. Ja, tukaj sem. Delam, kar znam, kar mi je všeč. Dobro, greš na vse ali pa nič. In človeku ne moreš oporekati, ko prizna, da dela tisto, kar zna, in da je to razlog, da to dela, ker to pač zna delati in drugega njemu ne moreš zamiriti. Ne? Če nekomu rečeš, zakaj to delaš, pa ti reče, ja, ker bi rad bil slaven, ker bi rad bil bogat, lahko rečeš, eh. Če pa ti reče, to je moj odgovor, to znam delati. Pač, kaj bom delal nekaj, kar ne znam, ne? Delam tisto, kar znam delati, ti pa noben ne more oporekati. Lej, pri nas v etru si vedno dobrodošel, edino dve zadevi na steničku prideš, se ne bomo o kitarah pogovarjali. O ženske pa kava. No, zdaj vidiš. Ne, viš, vika, viš, ne sam lep, tudi pameten, pa demence tudi nima, tako da lej, pridi še kdaj na okoli. No, pa še nismo povedali, da imamo v spotu tudi eno z vaših koncev, da, ki smo omenili že tudi Anjo Pavlin imamo v videu, tako da. To je starega Pavlina hčina. Poznamo. Hvala ti, vse ali nič, bomo še naprej imeli. Tako. Ja. Še kakšna sklepna misel na koncu? Nič, hvala vsem, seveda, ki so omogočili, da smo realizirali ta projekt. Maju, Valeriju bi se zahvalil, da ne bo rekel, da ga nisem omenil, ker sva zrežirala spot skupaj. Hvala vam za povabilo v studio in lep pozdrav v Novo mesto, novomeščankam, novomeščanom in uživajte, ta lep dan.